Oddelek za moške, ženske, otroke in celo nosečnice. Kuhinski pripomočki in bela tehnika. Prostori študentskega kluba Domžale so po sobotnem požaru videti kot pravi supermarket. Hrane smo tudi nekaj dobili, pripomočki za kozmetiko, tudi krpe za pucat. V študentskem klubu, kjer za družine, ki jih je ogenj prikrajšal za stanovanja, zbirajo denar in druge potrebščine, so nad solidarnostjo ljudi izjemno presenečeni. Stvari je bilo vsaj 10-krat več, kot smo. To so nosil, od jutra do večera. No. Na svoj račun bodo prišli tudi malčki, ki bodo v ponedeljek lahko pisali v nove šolske zvezke in s pomočjo dobrotnikov nadomestili pogorele igrače z novimi. Res vse se dalo, od bundic, to ja, ni denino. Požar je res da uničil stene in odnesel spomine, je pa povezal ves blok in vse mesto. Ta solidarnost je še zmeraj zelo, zelo prisotna in to nas drži po konci. Vani so ognjeni zublji uničili stanovanje v 12. nadstropju, zdaj živi pri starših. Nimam besed, da bi se zahvalila vsem prostovoljcem, neprofitnim organizacijam, pa tudi občini, pravi. Zelo se je za nas zavzel župan Domžal, Toni Dragar. Morate razumeti, da je tu v tem stanovanjskem bloku 176 stanovalcev, vsi so držali skupaj. Pomoč civilne zaščite je bila v zadnjih dneh res nesebična, enako velja za domžalske tabornike. Taborniki imamo 12 taborniških zakonov, četrti pravi, da je tabornik pripravljen pomagati. In res je. Smo bili tukaj prisotni praktično 4 dni po 12 ur. Stanovalcem nesrečnega bloka so na pomoč priskočili tudi sosedje. Smo dali vodo, naprimer, da so lahko skuhali obroke, elektriko, potem smo pa tudi naredili eno zbiralno akcijo. S pogumom in marljivostjo so se izkazali gasilci, jamari in alpinisti. Kapo dol, to je bil pač večji požar, ne, in da so ogrožili svoje, bom rekla, življenje, da so nam na ta način pomagali. Pravi prijatelji se rojevajo v stiski, pravijo, in Domžalčani so skupaj z drugimi Slovenci znova dokazali, da v težkih časih znajo stopiti skupaj.